Lepo zdrav in dobrodošli v poslušanju kolesarskega podcasta Coffee Ride. Moje ime je Uroš in v tej epizodi sem se pogovarjal z gospodom Martinom Hvastjo. Martin Hvastja deluje kot selektor na Kolesarski zvezi Slovenije. Pa prisluhnimo, o čem sva govorila. Če ti je podcast Coffee Ride všeč, se naroči nanj. Apple Podcasts, Anchor, Stitcher, Overcast in TuneIn. Takole, danes v moji družbi ponovno nekdo, ki posebne predstavitve ne potrebuje. Pa vseeno mu bom dovolil, da se predstavi sam. Lepo zdrav, gospod Martin Hvastja. Živa. Torej, kdo ste, kaj počnete, kaj vas v življenju navdušuje oziroma osrečuje? Ja, sem bivši kolesar, ne. Zdaj zelo občasen. Sem po zaključku karijere tudi trener, športni direktor. Skratka, sledim svoje sanje, živim od športa, ki mi je všeč, delam naprej tisto, kar počnem, kar sem počel, bom rekel, večji del življenja. Sem tudi sin športnih staršev, tako da dejansko mi je všeč to, kar počnem in kar delam. Ukvarjam se pa z vsem mogočim, drugi polovice dneva, predvsem z družino. To je tisto, ki mi daje na vdih in z majhnimi otroci, ki v bistvu še rastajo in so zaenkrat največja motivacija za predvsem popodneve. Zelo lepo slišati. Sva, oziroma ste gost v podcastu Coffee Ride. Kakšno kavo radi pijete? Espresso. Espresso? Brez okay. K-ja. Brez K-ja, ja. Ravno kar je Kellner rekel, espresso, ne. Bil sem pa že 9 let v Italiji, ne, in recimo, da vem, kakšna italijanska kava, vse ostale mi niso blizu, tako da ustrajam pri kratkih in gostih. Superca. Današnja tema podcasta, jaz sem ga naslovil, to in ono o kolesarstvu. Torej, recimo, da sem poskusil pokriti nekaj tem in sicer bom kar pričel. V člankih z vami sem prebral, da se na kolo usedete samo še nekajkrat na leto. Se je morda od zadnjega intervjuja to že spremenilo ali še vedno ostaje enako? Ne, frekvenca ostaja podobna. Frekvenca ostaja. predvsem pa, če že se usedem ponovat ob 10. zvečer. Včeraj sem videl nogometno tekmo na sobnem kolesu. To je v bistvu ena taka oblika relaksacije pred spanjem. Še sedete na cestno kolo ali tisto ne, sploh ne? Če grem v naravo, grem z gorskim kolesom, ker tudi živim v Pohorajskih Dolomitih na višini približno 600 metrov in sred gozdov, tako da dejansko, če grem na kolo, grem na gorsko kolo. Pa recimo, kaj se je spremenilo od takrat, ko ste vi tekmovali, ko zdaj gledate naše tekmovalce, naše kolesarje? No, spremenilo se je kot sicer v življenju večina stvari, ki jih spremljamo. Ne? Zadeve so se profesionalizirale še bolj, kot so bile že v mojih časih, če govorimo o profesionalnem kolesarstvu, seveda. Znanost, ne? Včasih narekovajih, tudi kvazi znanost je stopila skozi vsa vrata. Čeprav v osnovi šport kot tak, kolesarstvo, ne govorimo o vseh oblikah poganja na pedal, ne samo o cestnem kolesarstvu, je v osnovi še vedno isti, kot je bil. Ne? Večkrat je bilo že to rečeno in morda še vaše mnenje. Takrat bi v vaših časih bi se najbrž smejali današnjim prenosom in širinam pneumatik. Je še kakšna izmed takšnih, v narekovajih rečeno, marginalnih razlik, ki jih morda lajek spregledamo? Ja, v naših ne, narekovajih časih smo se smejali amaterjem, ko so nosili čelade. Ne? Danes jih nosijo vsi brez izjeme. Ne? Seveda tako tudi učimo mlade in predvsem otroke in kasneje rastejo s čelado in dejansko in to ni več tuje. Ne? To je nekaj vsakdanjega, nekaj normalnega, ko so sedeli na kolo. Ja, prenosi taki, kot so danes, so se nam zdeli otroški takrat. Ne? Jaz imam še vedno na kolesu, no? S tem sem tudi prišel sem. 53, 42 verižnike spredaj in podzadi klasično 11-21. Ne? S takim prenosom danes, to ja več ne moram domov, ampak za pomesto je pa še dober. Takšne prenose danes uporabljajo na kakšnih kronometrih ravnici? Ja, na dirkališču mogoče. Ja. Recimo, na kakšen način ste trenirali vi? Kako so se treningi v bistvu razlikovali od današnjih, zdaj ko spremljate recimo nadobudne kolesarje? Ja, mlade? Tudi na tem področju je seveda znanost naredila korak naprej. Ne? Z
dosledno uporabo predvsem merilcev moči, ne, so se zadeve spremenile. Moja generacija je še trenirala na merilce utripa, kar je bila tukaj sicer izredna inovacija, ampak relativno dober pokazatelj, ampak kasneje se je izkazal večkrat za nezanesljivega in merilci moči so seveda veliko bolj eksaktna znanost. Ne. Sveja so tudi treningi prilagojeni, bomo rekel, tej metodi, torej te obliki nadzora samega trenažnega procesa. Čeprav sem prepričan, da v osnovi še vedno ostaja isto, ne? To se pravi, na treningu je treba trpeti, da potem na dirki lahko zmaguješ. Zdaj se mi je kar porodilo na eno vprašanje vmes. Torej, kakšno pa je vaše mnenje o tem, da ukinejo merilce moči? Vem, da je pred kakšnim letom bilo, ali letos, bilo veliko prahu dviganega okrog tega. Okrog tega se dviga veliko debat, ne? Ravno tako kot o ukinitvi radijskih povezav med kolesarji in med športnimi direktorji oziroma med kolesarji. Sam sem bil proti uvedbi obeh novosti, ne? Pa sem potem že tudi dirkal z radijskimi postajami in tudi poskušal dirkati z merilcem moči, ampak dejansko je nemogoče delati korake nazaj. Ne? Kdorkoli želi vračati, ne bom rekel kolesarstvo, ampak življenje, stopnico nazaj, seveda ne bo uspel, kaj ti napredek je pač neizogiben in to je del napredka. Ne? Sam sem kvečen za to, da se zadeve še pospešijo oziroma da se iz tega pridobi več podatkov, podobno kot dela že skupina Velon, ki se trudi razkrivati določene podatke. Mislim, da bi na ta način šport lahko postal bolj zanimiv in tudi bolj gledljiv. Torej, vprašal sem vas, na kak način ste vi trenirali. Kak pa je vaš morda pogled na trening z utežmi za kolesarje? Ste ga tudi vi izvajali, ga se da izvajati? Ja, absolutno. Zimski del priprav je seveda bistvenega pomena, čeprav je spet več poti. Ne? Avstralci denimo nikoli ne sedajo, ne stopijo na tekaške smuči ali pa ne grejo v telovadnico z utežmi, ker pač grejo večina izmed njih domov in doma normalno se vozi s kolesom naprej. Ne? Če živiš v tem delu recimo centralne Evrope ali pa zmernega pasu, kjer živimo mi in ker so zime težke, seveda moraš početi alternativne stvari. Ne? Dobro je to tudi za razvoj same motorike na splošno, kajti če nekdo sedi samo na kolesu od 10. leta naprej, potem seveda postane tako rekoč na rekovajih motorični debil. Dobro je, da se počne čim več stvari sploh z mladimi in ena izmed njih je tudi trening z utežmi. Jasno je, da predvsem za določen tip kolesarja, se pravi za sprinterje in za kronometriste je nujen, ne? Za gorske kolesarje priporočljiv, seveda z drugačnimi metodami, z drugimi bremenitvami, ne, vse skupaj verjetno bolj aerobno, z več ponovitvami. Medtem ko za šprinterje je seveda bistven, večina jih danes trenira pravzaprav celo leto. Ne. V mojih časih smo zadeve ustavili pred sezono in potem po 3 tednih praktično izgubili vso pridobljeno maso. Danes pa dejansko spodbujajo oziroma nekako vzdržujejo to skozi celo sezono, ne tako intenzivno kot po zimi, ampak z nekimi manjšimi in krajšimi ponovitvami. Pa prehrana in kolesarjenje. Kako v bistvu vi sprejemate to treniranje na tešče, treniranje recimo samo s tekočo hrano, vse te stvari, kako? Cel kup teorij. Jaz jim večkrat rečem, da gre za odkrivanje Amerike, ki je že zdavne odkrita. Ne? Sam nikoli nisem bil specialist za nutricionistiko, sem pač za to plačal druge, da so mi svetovali, pa sem se zanesel na svete trenerje oziroma tistih, ki so bili za to zadolženi. Podobno kot pri sistemu in načinu treninga, več je poti do vrhunskega rezultata. Ne? Ni samo ena prava, vsak, predvsem smo organizmi izjemno različni. Tega sem se naučil že pri 19 letih. Ko sva bila s kolegom skupaj celo zimo v sobi, on je moral se zrediti, jaz pa shujšati. V isti količini hrane je on po 14 dneh pripravil bil kilo lažje, jaz pa kilo težji. Ne? Tako da metabolizem in izkoristek, predvsem izkoristek je izjemno različen pri posameznikih, zato nikoli nisem zaupal preračunavanje vnosa kalorij v številkah, ampak gre za to, da se znaš opazovati, da znaš opazovati svoje telo in odzive na to, kar vnašaš, ne? Če govorimo o prehrani. Kolesar, ki redno in veliko trenira, se ne sme rediti. Na dirkah je to skoraj nemogoče, če se redi, potem je nekaj narobe. Ne?
prebladno dobil pač tisti, ki so nagnjenih debelosti, morajo izredno paziti, nekateri pač manj in vsak mora pri sebi ugotoviti seveda, kva je pravilni in pravi vnos. Ker se pa tiče razlike med tekočo in gosto ali pa solidno hrano, jo v bistvu ne vidim. No. Predvsem se mi zdi, da je ta kvazi znanost ali pa komercijala naredila izjemno močan vpliv. Cel kup stvari se proda, ki so seveda zelo drage. Ne? Če, so seveda, če so zelo, zelo drage, potem ponovadi tudi pomagajo. Ne? Ne, pač gre za učink, ki ga iščeš potem seveda v tistem, kar drago plačaš. Ne? Ampak mislim, da se da zelo, zelo, zelo veliko narediti tudi z iskanjem. Ne vem, čim manj predelane, čim bolj naravne hrane, je pa to težje. Precej težje in manj enostavno kot pa nekaj kupiti, pa čeprav drago. Ne morem mimo tega, da ne bi omenil uspehov naših kolesarjev na letošnjih dirkah. Čemu bi pripisali ta fenomen? Ja, ne gre samo za Rogliča in za Pogačarja. Ne? Absolutno ne. pa čeprav bi začel z njima, ne? Gre za dva izjemna talenta, dva različna fanta, dva različna kolesarja z različnim pristopom in z različnim odnosom pravzaprav do tega športa. Ampak v obeh primerih gre za to, da sta odkrila v sebi izjemen talent. Torej, naravno danost, ne, ki jo potem seveda sta uspešno tako ali drugače izkoristila. Luka Mezgec, nažalost poškodovan, Matej Mohorič, tudi Simon Špilak, še ne nazadnje, še vedno aktiven in zelo vrhunski kolesar, pravzaprav tisti, ki je fante v zadnjem obdobju usmeril v vrhunskost. Ne. Jan Polanc, da koga ne pozabim, res verjetno ne, zlata generacija. Ker se ukvarjam z mladimi in ker se tudi moji kolegi na kolesarski zvezi ukvarjajo predvsem z mladimi, nas žalosti, da v ozadju takih še nismo našli. No, vedno se še seveda obstaja možnost, da kakšnega še izbrskamo, ampak zaenkrat jih ni na vidiku. Ne. Tako da upam, da bo ta generacija res trajala čim dlje. Povezano s tem je kolesarjenje sedaj v Sloveniji v zelo velikem razponu, razmahu, kakorkoli bova rekla. Pripisujeva tole popularno zaradi uspehov športnikov, kaj ne? Ja, čeprav ravno o tem smo zadnjič debatirali s tistimi trenerji, ki se ukvarjajo z najmlajšimi. Ne? Ni čutiti kakšnega pretirano povečanega interesa za vpis pri mladih. Ne? To se mi zdi splošen problem slovenskega, bom rekel, narekovajih, rekreativnega športa, ne samo kolesarstva. Ne. Se mi zdi, da ta ozaveščenost o nujnosti gibanja ali pa rekreiranja je pri srednji ali pa starejši generaciji izjemno, izjemno velika. Ne. Slovenija se res ogromno ljudi ukvarja, tako ali drugače s športom, nekateri tudi preveč resno, ne samo rekreativno. Pri otrocih pa se mi zdi, da tega efekta ni. No. Jaz sicer moje poskušam usmerjati v pravo smer, ampak vidim, da je to izjemno, izjemno težko, kajti tudi okolje je dokaj neospodbudno in družba jih potegne prevečkrat v drugo smer. Ne, in pravzaprav je zanimivo, da še vedno najdemo toliko talenta. Ne samo za kolesarstvo, ampak za vse športe, v katerih smo v vrhunski Sloveniji. Ravno med tem odgovorom sem razmišljal, da sem se pred nekaj dnevi pogovarjal z prijateljem znancem, ki je tudi včasih bil aktiven tekmovalec, pa mi je povedal recimo razliko med Slovenijo in Hrvaško, da imamo v Sloveniji zelo mali bazen, recimo temu, in je v bistvu amatersko kolesarstvo na zelo, zelo visokem nivoju, medtem ko na Hrvaškem je zelo velik bazen, kjer dobenne sili iz povprečja se pa ogromno, ogromno ljudi ukvarja. S tem gre tudi na te športne dogodke, ki so velikokrat veliko bolj sproščeni, obiskani, absolutno, kot pa slovenski, recimo. Ja, verjetno ima to nekaj upraviti s tekmovalnostjo, ne vem, ali pa s to tekmovalno zagrizanostjo, ki v Slovencih je, pa ne samo na kolesu. Ne. Moj oče, da nima prihajati od stekaških ali pa z biatlonskih, smučarskih vrst, pa tudi tam opažam pravzaprav neverjetno veliko izjemno tekmovalno usmerjenih rekreativcev na rekovajih, ne, ki so pravzaprav želijo imenovati amaterji. Tako da ja, ne vem, od kje je to. Ne. Tudi nedavno sem govoril s kolegem Nizozemcem, pri njih se seveda ne vem, 45% ljudi vozi na delo s kolesi in na ta način rekreirajo, ne? Torej v gvantih, ne? V oblekah in v srajcah. Pri nas pa, če nimaš kolesa za
8000 evrov in opreme za še nekaj dodatnih tisočakov, sploh ne greš na kolona. Tako da pristopi so različni, ampak Slovenci smo usmerjeni v to vrhunsko rekreacijo. Nezadržno se približuje, kako bi napovedali letošnje svetovno prvenstvo v Yorkshireu? Ja, za razliko od lanskega leta v Innsbrucku, kjer je bilo izjemno težko in praktično namenjeno specialistom za najhujše klance, narekovajih na veliko žalost Slovencev, spet sprintersko svetovno prvenstvo. Prvenstvo, ki je na papirju sprintersko že od samega začetka, kaj ti Yorkshire vendar ni gorata dežela, ampak bolj kot ne valovita. Čeprav krog je dovolj tehničen, na koncu tudi verjetno dovolj težak zaradi dolžine, recimo profesionalne dirke 280 km, tudi vse ostale so 20 do 30 km daljše discipline od sicer dirk v posameznih kategorijah. Tako da bo selekcija zagotovo primerna svetovnemu prvenstvu, ampak ja, z veliko žalostjo lahko ugotavlja, da je Luka Mezgec poškodovan. Bi si upali napovedati koga kot zmagovalca ali pa vsaj, da bo stopil na stopničke? Peter Sagan je lani oblekel rožnato majico v Valverdeju in mu je na odru rekel, da mu je samo posoja. Ne? Predtem je nosil 3 leta, tako da zagotovo je en izmed glavnih kandidatov, čeprav vsaj v zadnjem času ga ne videl v vrhunski formi. Svetovno prvenstvo pač treba biti v vrhunski formi, če hočeš biti svetovni prvak. Tako da je potem krog favoritov lahko kar naenkrat precej širok, kar se dogaja v teh zadnjih dneh. Mateo Trentin, do nedavnega evropski prvak, ima, je močno skoncentriran na svetovno prvenstvo, pa potem klasični lovci na enodnevne dirke, Filip Gilbert, tudi Van der Poel, nizozemec, ki je svetovni ciklokros in gorsko kolesarje, cross country svetovni prvak. Na glas razmišlja o tem, da je favorit. Skratka, krog bo zanimiv, mislim, širok in zanimiv. Pa vseeno, kot ste rekli, Luka je imel tukaj super izhodišče. Ja, Luka je netipičen, torej ni čisti šprinter, ampak zelo šprinter vzdržljivega tipa, ki premaga tudi klance. Ne? Na začetku dirke so klanci, tudi daljši klanci, po 3-4 km, potem na krogih kratki, ampak precej tehnični. Tako da ja, Luka je imel v izhodišču dobre predispozicije. Greva na malenkost bolj veselo temo. Se morda spomnite, kakšne najbolj zabavne, smešne stvari, ki se vam je zgodila na kateri izmed dirk? Tako kar iz glave, recimo. Ja, smeha je bilo ogromno, ne, vedno in zmeraj. Ne, tudi v najtežjih trenutkih, kot je res težko. In ko gre praktično za vprašanje preživetja je na koncu ali pa vsaj potem zvečer v hotelu, vedno smeh na vse mogoče bolečine, prestane muke in na vsa odrekanja in na vse, kar je. Pravzaprav je smeh tisti, ki večino kolesarjev, vsa tisti, ki sem jih poznal, drži po konci. Pa res, da tega je že toliko časa, da kakšne posebne epizode se ne spomnim, ampak ja, nič koliko, ne, je bilo momentov, za katere smo kasneje trdili, da so nam vzeli vsaj 10 let življenja, ne, pa smo še vedno živi. Ne. Ste še vedno živi, super. Ker bo v enem izmed naslednjih podcastov tudi tema o tem, kakšno je vaše mnenje o fittingu kolesa? Je morda v narekovajih to samo plasibo? Ne, so se stvari izkazale za dobre? Kolo, ne, je seveda potrebno nastaviti. Ne. To ni neka novodobna pogruntavščina, ki se sedaj reče fitting, ne? Ampak gre enostavno za nastavitve kolesa. Ne? Vsak človek ali pa kolesar je morfološko različen in seveda tem specifikam je treba prilagoditi potem tudi napravo, ne? Da mu temu rečemo sede med noge. Ne? Če seveda želiš iz naprave izkoristiti maksimum oziroma poganjati z veliko hitrosti, kar si na kolesu želimo, potem je treba zadeve prilagoditi. Ne? Včasih smo to počeli tako, z metrom, vodno tehnico in plajbo, ne? Ko se reče po slovensko. Tudi jasno bi bilo. Danes pač obstaja bolj sofisticirane metode. Zdaj, kar me dejansko moti, no, pri teh novodobnih nastavitvah je to, da večina seveda gleda samo izkoristek, moč, aerodinamiko, najboljši seveda tudi upoštevajo nepodobnosti. Ne? Se pravi, prvi pogoj za to, da nekdo lahko 6 ur sedi na kolesu, je udobnost. Ne? Torej, če se ne počutiš udobno, potem tudi ne moreš seveda
dolgo časa v določeni poziciji ustrajati. Ne? In predvsem, kar opažam pri rekreativnih ali pa občasnih kolesarjih, je, da jih ima večina previsoke sedeže. Ne? To je trend zadnjih let, ki mislim, da se dodatno stopnjuje. Vsak, ki kupi novo kolo in ki se tako ali drugače ali doplača ali pa sam posveti nastavitvam kolesa, ima previsoko nastavljen sedež. S takšnim, s tako višino seveda ni možno zdržati dlje časa, je pa res, da na kratek rok je oddana moč, torej vati so višji, je pa res, da na daleč pa ne gre. Ne? Razumem. Takole pri koncu sva. Kak bi bil vaš ultimativni coffee ride, oziroma trasa, ki se je spomnite, da ste jo prekolesarili, pa bi jo še delili z ostalimi, ker vam je ostala tako spomino? Ja, zdaj, tiste trase, ne, ki smo jih vzeli za coffee ride, ponovadi niso bile uspešen trening. Ne? Je šlo bo za dneve, kolesarji rečemo temu razpeljevanja, ne, torej razpeljavanja ali pa razpeljevanja za dneve počitka, ne, ko greš na kolo samo zato, da se noge obračajo in takrat seveda se obvezno staviš na kavi. Ne. Ampak ja, od vseh teh poti dejansko mi je ostala najbolj v spominu tista iz recimo Alsta ali pa iz predmestja Genta v središče, mestno središče Genta. V Belgiji sem kot profesionalni kolesar preživel veliko časa, predvsem spomladi, ponavadi mesec in pol. In seveda na vse proste dneve, če seveda si uspešno predtem zaključil dirke in treniral, potem si imel kakšen dan, tudi prosti dan, smo šli vedno v Gent. Ne? In te izleti so mi ostali res v spominu. Gent je neverjetno prijetno mesto, sploh za posedanje na soncu, marca ali pa sredini aprila. Živo kolesarsko mesto, študentsko mesto tudi in dejansko bi ga priporočil vsem. Odlično, odlično. Za konec še morda samo kakšno sporočilo poslušalcem in pa seveda zahvala z moje strani, da ste si vzeli čas za ta pogovor. Sporočilo? Recimo, na svet, karkoli. Ja, vzemite si čas za posedanje ob kavi in za zmerno kolesarjenje, torej za coffee ride. Super, najlepša vam hvala. Hvala. Gospodu Hvasti še enkrat hvala za prijeten pogovor ob kavici. Mi se ponovno slišimo prihodnji petek. Coffee Ride je na voljo na skoraj vseh podcast platformah. Apple Podcasts, Anchor, Stitcher, Overcast in TuneIn. www.coffeeride.com